Katoliška cerkev je v nedeljo obeležila praznik Marijinega vnebovzetja ali Veliki šmaren, ki je praznik upanja in poudarja dostojanstvo ter poklicanost vsake ženske. Glavno sporočilo današnjega praznika Marije vnebovzete je predvsem upanje. Naj človek nikoli ne obupa. Karkoli pride v življenju, stiske, težave, problemi, korona, kriza, vse to je del življenja, to so naši križi, naše preizkušnje in imamo tak čudovit pregovor, tisto, kar človeka ne uniči ali rečemo, kar človeka ne ubije, ga pravzaprav okrepi. In vnebovzetje Device Marije je prav ta praznik, to upanje, to veselje, da nas Marija in kot Božja mati in Bog sam vedno znova vabi in kliče k temu upanju in veselju. Oba naša sogovornika priznata, da se pozna, da smo ljudje željni druženja. V sklopu uzeniških dni tudi Marijin praznik, tukaj pri Devici Mariji na Kamnu, in sočasno praznuje tudi občina Uzenica danes svoj občinski praznik. Seveda v tem Marijinem zavetju se vedno znova radi ljudje vračajo na romanje. Lansko letnje nekakšni presledek ali lockdown, kot smo mu rekli, je bil še kako pogrešljiv. Zaradi tega vidimo, da danes prihajajo kar množično na ta dogodek. Vsekakor je župan poudaril, da je pomembno, da se dogodku udeležujejo le zdravi ljudje. Le tako lahko zajezimo širjenje virusa. Tudi na takšnih dogodkih, kot je današnje praznovanje Marijinega vnebovzetja tukaj pri Devici Mariji na Kamnu, je eden izmed dogodkov, ki ima zelo bogato tradicijo in radi se vlačijo na ta sveti kraj in ljudje bi se radi tudi več družili. Zaradi tega tudi danes končujemo svoje uzeniške dneve. Seveda moram čestitati občankam in občanom v današnjem prazniku in seveda s priporočilom, da bomo drugo leto še bolj s polnim tekom lahko zagnali kolesa, ampak verjetno je odvisno to vsakega posameznika, vsak zase lahko naredi največ, predvsem kar se tiče zdravja. S tem so se uzeniški dnevi za leto skončali. Župan se je že oziral prihodnje leto, saj so želje, da se življenje vrne čim bližje normalni, kot smo jo poznali pred epidemijo koronavirusa.